Lepo pozdravljeni, drage poslušalke in cenjeni poslušalci. Danes obhajamo slavnostno nedeljo in sicer god našega blaženega Antona Martina Slomška. Današnji svetnik je bil v mnogih pogledih povezan z mladino. Delo z njimi ga je navduševalo in navdihovalo. Prav zato je dal največji prispevek svojim delom k pozitivnim spremembam. Današnji gost, Andrej Šegula, je profesor in duhovnik ter službuje pri katedri za pastoralno in oznanjevalno teologijo na Teološki fakulteti v Ljubljani. Lepo pozdravljen v našem studiju. Pozdravljen. Bi nam za začetek nakratko predstavili, zakaj je tako pomemben Anton Martin Slomšek? Anton Martin Slomšek je zanimiv, pomemben zaradi več stvari. Bil je res talentiran, bil je sposoben in kar je veliko krat redkost, ljudje, ki so sposobni, mnogi ne izkoristijo teh darov in talentov. Anton Martin Slomšek je izkoristil skoraj vsa področja, talente, ki jih je imel, tako v okviru življenja cerkve, pomembne stvari je naredil, potem na področju kulture, bil je pesnik, bil je pisatelj, pisal je takšne in drugačne priročnike, bil je kulturni delavec, bil je zaveden Slovenec, veliko naredil za slovenstvo, za slovenski jezik. To se nam mogoče danes ne zdi tako nekaj posebnega, ker živimo v slovenski državi, kjer je slovenščina uradni jezik. Takrat to ni bilo tako samoumevno in bi lahko rekli res na cerkvenem področju velik človek, na področju kulture velik človek, na področju medčloveških odnosov velik človek, tako da je toliko področji, o katerih bi se lahko danes pogovarjala, ker res njegovo delovanje sega posod na vsa področja. Odlično, kako dobro je uresničil svoje talente in jih ni skrival pred ljudmi, ampak je svoje potenciale unovčil in s tem prispeval k dobrobiti družbe. No, kje pa so bile vse te njegove aktivnosti, s katerimi je pričel spremembe na teh tako številnih in širokih področjih, kjer je deloval? Jaz bi začel kar pri njegovem rojstvu leta 1800 in pa njegova družina, bili so premožni in pa veliko krat je pomembno, da so ljudje, tisti, ki so okrog tebe, da odkrijajo te talente in lahko rečemo, da domači župnik pa domače okolje starša, da sta ta talent oziroma talente odkrili in so ga poslali v šole, najprej Celje, potem Ljubljana, Senca, Lovec in tako naprej, kjer je lahko res odkrival svoje talente, jih je živel in najprej na področju učenja ali pa študija, da je dobil to temeljno izobrazbo, ki mu je potem pomagala, da je vse te talente, ki jih je imel, lahko razvijal. Kot duhovnik je veliko delal na pastoralnem področju, nekje sem prebral, da so mu celo ponudili študij oziroma, da bi naredil doktorat, pa je rekel, da si tega ne želi, ker želi ostati narekovajo na terenu v pastorali, kjer bi lahko uresničil svoje poslanstvo in izpolnil svoje talente, tako da bi ga lahko opredelili kot velik talent za pastoralno delo, ker pa se je zavedal, da človekovo življenje ni samo ta religiozna dimenzija, je delal tudi recimo velik je bil kot pisatelj oziroma spodbujal je ljudi k branju, da bi brali, da bi se izobraževali, da bi intelektualno rasli. Sam je pisal in priporočal v branje, ne nazadnje tudi Mohorjevo družbo, ki jo danes poznamo, je narekoval jih njegovo delo v zavesti, da bi knjigo pripeljal v vsak dom. Tako da res mnoga so področja oziroma področja, kjer je uresničeval svoje talente. Zelo lepo.
da je prav tudi se trudil slovensko besedo tako širiti med narodom in dal to zavedno Slovencem, da smo narod in da imamo besedo, ki je prav, da jo uresničujemo. Sam pa je tudi deloval s številnimi misijoni po župnijah. Spodbujal ljudi na vse mogoče načine. Kako pa so potekali takratni misijoni, oziroma lahko bi rekli oznanjevanje teh verskih naukov? So bili takšni, kot jih poznamo danes, ali so bili kako drugačni? Dobro vprašanje. Ljudski misijoni, to je način oznanjevanja, evangelizacije in blaženi Anton Martin Slomšek je velik, ker je pripeljal v svojo škofijo lazariste in lazaristi so na neki način očetje ljudskih misijonov in metoda ljudskega misijona je jasna. To pomeni neke vrste duhovne vaje, enotedenske, desetdnevne za župnijo. Pomeni zelo intenzivno duhovno dogajanje v župniji, od najrazličnejših nagovorov, stanovskih, kar pomeni za možakarje, za žene, za otroke, za ostarele, za vdove in tako naprej. In pa potem različna srečevanja. In to pomeni, da je Anton Martin Slomšek hotel dvigniti to versko zavest in poglobiti vero pri ljudeh, da ne bi to bilo samo oznanjevanje ex katedra, ampak da bi se ta beseda dotaknila teh ljudi, da bi ta beseda postala njihovo življenje. Nadaljevanju je bilo vprašanje, če primerjamo misijon nekoč in danes. Anton Martin Slomšek je bil za takratni čas ultramodern tudi s tem pristopom in če tako gledamo v osnovi se način metoda ni kaj bistveno spremenila. Kajti, če pogledamo ljudski misijon, cilj je vedno isti. Pripeljati človeka do globlje ali pa globoke vere, bolj intenzivne povezanosti z Bogom, bolj zavestnega krščanskega življenja. To je namen ljudskega misijona in če to gledamo, je cilj, namen pri Antonu Martinu Slomšku, kakor tudi danes enak. Lahko pa bi se pri današnjem ljudskem misijonu ali pa pastoralnem delovanju v času ljudskega misijona vprašali, če so še te metode, ki jih je upeljal Anton Martin Slomšek, aktualne, a bi se dalo kaj spremeniti, marsikaj se spreminja, marsikaj se dela na tem področju, da bi prišli čim bliže človeku, ampak tako na grobo rečeno bi lahko rekli, da ohranjamo model Antona Martina Slomška tudi danes. Zelo dobro in spodbudno za vse nas. Kakšne spremembe pa je naredil še na drugih področjih? Naredil je veliko sprememb na področju izobraževanja duhovnikov, posredovanja znanja, kakšne spremembe pa pri poučevanju verske vzgoje. Verouk se je pravzaprav izvajal skozi srečevanja, druženja. Kako pa so se oblikovale takšne metode oziroma načini poučevanja, kot jih poznamo danes? V bistvu je potrebno najprej poudariti, da je verouk, kaj je namen verouka, kateheze, pripeljati človeka do osebnega odnosa z Bogom. To je v osnovi poslanstvo verouka in Anton Martin Slomšek se tega dobro zavedal. Potrebno je poudariti, če primerjamo z današnjim časom, da je Anton Martin Slomšek vztrajal na tem, da je verouk del šolskega kurikuluma, to pomeni šolskega programa, da je kakor je slovenščina, spoznavanje narave, sestavni del šolskega programa, da tudi to verouk del šolskega programa. Kaj to pomeni? Kakor so ostale stvari pomembne za življenje, tako je tudi ta verska dimenzija izredno pomembna. In če pogledamo malo širše, nedeljske šole, ki jih je uvajal, so šle v tej smeri verouk, ne samo za otroke, ampak tudi za izobraževanje odraslih. Potem njegovo
pisno delo Blažene Nežica v nedeljski šoli gresta prav tako v tej smeri, da bi izobrazil človeka, ampak ko govorimo o verskih zadevah, ne gre samo za izobrazbo, ampak gre tudi za to versko dimenzijo, da bi ljudem pomagal zaživeti to vero. In pa, če še v oklepaju dodamo, vse to v slovenskem jeziku, kar ni zanemarljivo. Slomšek se zavedal, da se potrebno za slovenski jezik boriti in je veliko naredil s pisano besedo, z ustrajanjem, da so predmeti v slovenščini in tako gre tu res za prepletane na eni strani za vsebinsko plat veruka in na drugi strani za to, da je to v slovenskem jeziku. In če naredimo še en korak nazaj, omenjeno je bilo, da veliko dela na vzgoji bodočih duhovnikov, delal je z bogoslovci in ena izmed teh dimenzij, za katere si je prizadeval, je bilo tudi to, da je bilo vse to v slovenskem jeziku. Torej, danes pa je svet na nek način zelo stresen. Težko si vzamemo čas za drug drugega, poleg tega pa tudi na nek način težko za Boga. Kakšnimi izzivi se srečujete danes in kako danes lahko sploh približate ljudem to Božjo navzočnost in jih navdušite, da sledijo Božji besedi? Pri vsem tem nam je blaženi Anton Martin Slomšek lahko velik zgled. Na eni strani je bil duhoven, je bil zelo aktiven na področju intelektualnega dela, na drugi strani pa bil dokaj ljudski. Samo če pogledamo njegove pesnitve, En hribček bom kupil in tako naprej, kar kaže ta njegov razpon, na eni strani ta intelektualnost, na drugi strani pa ta ljudskost. In ko razmišljam o današnjem času, razmišljam o dveh stvarih, o dveh logikah. Ena logika je logika tega sveta, to, kar je bilo omenjeno, stres, nimam časa, preveč stvari in velika ponudba. Veliko je izzivo. Danes res mora biti človek discipliniran, da zna izbirati, da se zna odločati za prave stvari in da gre v pravo smer. Na drugi strani pa je logika, lahko bi rekli, evangelija, logika, božja logika, ki pa ni enaka tej človeški logiki. In za vernega človeka, za kristjana, je ta evangeljska logika velik izziv. To pomeni, to, kar nas evangelij uči, spodbuja, gre v tej smeri, da postavimo na prvo mesto tiste stvari, ki so v tej božji logiki pomembne, ki so, ne vem, za katere mi pravimo, da se splača živeti, da se splača kakšne stvari odpovedati. Torej vidim veliko napetost ali pa ta razpon med svetom, v katerem živimo in to, kar nam daje evangelija ali pa nas spodbuja evangelija ali pa nam daje smernice za naše življenje. In krmariti med tema dvema poloma je izziv za vsakega kristjana in ravno v iskanju te poti nam Anton Martin Slomšek prihaja čudovito naproti svojim življenjem, svojim delovanjem in svojimi dejavnostmi. Bi nam morda zaupali, kje je Anton Martin Slomšek dobil toliko navdiha iz svetega pisma, da je lahko ustvarjal te čudovite mojstrovine, ki so se tako približali ljudem? Začel bi kar z njegovo ljubeznijo do knjige. Nasploh to knjige pravijo, da Slomšek kjerkoli se je pojavil oziroma kjer je bil, da je imel s sabo kakšno knjigo. Torej, ljubezen do knjige kot izhodišče. Kot vir njegovega oznanjevanja je gotovo sveto pismo. Nekje sem našel, da je bil ljubitelj evangelijev in evangelije kot oznanjevalec, kot pridigar je tudi največkrat razlagal. Nekje sem prebral, da se je pripravljal na pridigo zelo resno, da je upošteval 8 korakov
pri pripravi na pridigo, od iskanje virov do tistega finalnega dela samih retoričnih pravil, kako nastopati, kako se postaviti pred ljudi. Pomenim, da je bil ljubitelj, da je imel rad svetopismo, da mu je svetopismo bilo blizu in kot duhovnik, pozneje škof, se zavedal, da je postavljen, da to besedo tudi razlaga. To v prvi vrsti. Potem v nadaljevanju, če bi razširili malo krog, bi se lahko ustavili tudi pri cerkvenih očetih, ki so mu bili blizu, da bi tako s pomočjo cerkvenih očetov razlagal tisti prvi vir svetopismo oziroma evangelije. In potem ostala literatura, ne nazadnje, on je bil ista generacija oziroma sodobnik Franceta Prešerna, v življenju sta se parkrat srečala, potem spodbujal je svoje bogoslovce in vse tiste, ki jim je bil postavljen kot učitelj, da so prebirali slovenske pesnike, pisatelje, tako da je ta njegova, bi rekel, literarna razgledano zelo široka, kot vir njegovih pridik oziroma oznanjevanja, to iz česar je črpo, pa bi lahko ali pa bi morali počrta, da to bilo svetopismo, cerkvene očetje in ostala literatura. Omenili ste, da je knjigo imel vedno pri sebi in na nek način je bila njegova zvesta spremljevalka. Zanimivo pa je, da se tudi v sklopu veroučnega leta izvaja nekakšno bralno priznanje oziroma bralna aktivnost, ki je poimenovana pravzaprav po njem, Slomškovo bralno priznanje. In k čemu spodbuja in navdihuje mlade? Te knjige, ki zaobjema to priznanje, so skrbno izbrane. Knjige so skrbno izbrane, so pa takšna dela, ki spodbujajo človeka k enemu takemu plemenitemu življenju, ki osvetljujejo moralne vrednote, ki poskušajo človeka, mladega človeka premakniti, da ni samo v svetu ideje, ampak da preide iz ideje v dejanje, v življenje, da postane aktiven. Je to zelo zanimivo, zakaj? Zato, ker mi živimo v svetu ekrana, ker živimo v svetu slike, podobe in statistike kažejo, da bralne navade hitro padajo in se mi zdi zelo dobro in pozitivno, da takšno prizadevanje poskuša mladen človeku prebuditi ali pa ohranjati ljubezen do tiskane besede, do knjige v klasični obliki, in ker se to tako dobro obnese, se to razširilo ne samo z področja prizadevanja za bralno kulturo otrok, ampak se ustvarjajo tudi seznami knjig, ki so dobrodošle za odrasle. In to se mi res zdi, če povežemo zopet z blaženim Antonom Martinom Slomškom, da gre to za nadaljevanje njegove ideje danes in tukaj. Torej, preden pa sklenemo današnjo oddajo, pa vas še povabim, da nam zaupate, kakšne spodbudne misli bi dali našim, mogoče danes, predvsem mlajšim poslušalcem, kako naj sledijo današnjemu svetniku, da bodo tako bogatega znanja in s takšnim zanimanjem in zanosom krepili svoja spoznanja. Prve vrsti, da bi ga spoznali, da bi se zavedali, da imamo velikega človeka iz zgodovine, blaženi Anton Martin Slomšek. To je ena stvar. Drugo pa, če pogledamo čisto konkretno življenje mladih, ki so veliko krat v stiski, ki so v stiski v šoli, pred testi, pred kakšnim neuspehom, pred kakšno preizkušnjo. Potem naši učitelji po zbornicah, potem naši kateheti, potem tudi starši, ko pridejo v slepo ulico pri svojem vzgojnem delu, da bi se takrat mogoče spomnili na blaženega Antona Martina Slomška, za katerega mislim, da je odličen, odličen priprošnik za vse to, kar sem naštel in da se mu lahko priporočamo in da ima tudi on ključe, da reši te naše stiske, da nam pride na pomoč, pomeni,
da živimo v zavesti, da nismo sami, ampak da imamo enega priprošnika, enega božjega diplomata, ki lahko posreduje pri Bogu za nas. Gospod Andrej Šegula, hvala vam za vse te misli, ki ste jih strnili. Želim vam še naprej veliko lepih trenutkov pri vašem delu in na vse zadnje oznanjevanju. In ostanite še naprej tako optimistični in polni dobrih želja. Najlepša hvala za povabilo. Vse dobro. Vam pa, cenjeni poslušalci in poslušalke, želimo vam še naprej lepo nedeljo in naj vas misli o današnjem svetniku spremljajo še naprej. Sedmi dan.